Športna unija je imela že na samem začetku projekta precej zahtevno nalogo. Izbrati so morali kandidate, ki so imeli najbolj zanimive življenjske zgodbe in predvsem takšne, ki se s triatlonom poprej niso spoznali. Odzvalo se je kar veliko število ljudi, glede na to smo imeli zelo kratek čas prijav zbiranja. Bilo je nekje 50 prijav. Prijave so pa potekale prek tako, da so vsi mogli poslati svoje življenjepis, ker smo želeli nekako dobiti čim bolj zanimive zgodbe in različne izkušnje življenjske, ki jih imajo posamezniki. S svojimi triatlonskimi izkušnjami je pri izboru veliko pomagal ultratriatlonec Matej Markovič, ki je v triatlon izzivov sprejel žezlo prvega trenerja. Probali smo zajeti čim širši profil ljudi. Ne? Se pravi, imamo tukaj od poslovneža, ne? Izjemno uspešnega poslovneža, ne? Ki prav danes recimo ne more zaradi poslovne poti biti z nami, ne? Do fanta, ki ima preko 200 kil, do mamice s tremi otroci, ki je do zdaj bila že leta v vrhunskem športu, ampak nažalost zgolj kot spremljevalka svojega moža. Do študenta, v glavnem, probali smo zajeti res tist širok spekter ljudi, tako da dejansko predstavimo celotno populacijo. Matej je med izbranci že nekoliko nakazal, katere tri kandidate bo kamera Sport TV-ja spremljala še bolj podrobno. A o tem nekoliko več kasneje. Poleg Mateja Markoviča pa je pomembno trenersko vlogo prevzela še ena izkušena triatlonka, sedaj pa trenerka s svojim klubom Leni Fafangel. Že pred začetkom projekta sta želela trenerja čim bolj smotrno razdeliti naloge. Bilo je kar nekaj idej, a na koncu je padla tale odločitev. Na začetku sva bila mnenja takšnega, da bomo pač si razdelili deljeno moške pa ženske. Sedaj sva nekako obrnila situacijo in bo on prevzel vseh šest vadečih, jaz pa Simona. Se pravi, on bo imel moške in pa ženske, jaz pa posebno individualno vadbo še s Simonom, ki zahteva določeno pač svoj tretma. Do cilja je še dolga pot. Saj smo šele na začetku, a trenerja v triatlon izzivu ne želita spreminjati življenja vadečih. Cilj je umestiti redno športno vadbo v njihov vsakdan. Namen naš je, da dejansko mi ukomponiramo trening v sam življenjski ritem, ne obratno. Ne? Dejansko vadeči bojo mogli najti čas za trening, ne da si bojo zdaj rušili neke življenjske ritme in na ta način zadeva samo še poslabšali. Zelo veliko bo individualnih priprav, glede na to, da tudi konc koncev vadeči naši prihajajo iz različnih okolij, imajo različne službene družinske obveznosti, tako da bomo mogli izjemno veliko prilagajati vsakemu posamezniku. Je pa naš končni cilj ta, da dejansko po 6-7 mesecih bo vadeči sposobni sami nadaljevati svojo športno pot, neodvisno od nas. Projekt Triatlon izziv je zastavljen zelo strokovno in organizatorji niso ničesar prepustili na ključju. Vsi izbrani udeleženci so morali opraviti zdravniški pregled ter podpisati izjave, da se zavezujejo k 85-odstotni prisotnosti na vseh treningih. Glede na prvi vtis trenerjev, s tem naj ne bi bilo težav. Jaz moram reči, že zadnjič, ko smo se prvič srečali, sem imel tak zelo fajn občutek. Danes sem opravil z vsemi temi še pogovor na štiri oči in moram reči, da sem izredno, izredno presenetil. Tako kot sem že sam videl, se izredno dobra ekipa, izredno pozitivna ekipa. In moram reči, da cilje, ki so si zastavili, so na nek način presenetili tudi mene, ampak glede na to, da, kako sem rekel, da je to izziv tudi za mene, tudi za Lenje, tudi za Sport TV, za Šus, dejansko gremo na polno noter. Je to izziv za kandidate, tako kot za nas. Verjetno si še ne predstavljamo, kaj nas vse čaka in da bo trnava pot, ampak verjamem, da bomo dosegli naše cilje. Najbolj pa me je presenetilo to, ko sem v bistvu zagledala na prvem sestanku to našo peščico, ki smo jo izbrali in v bistvu je bil popoln prostor za objed z eno tako pozitivno energijo, ki so jo žrevali te člani, ki smo jih izbrali, tako da mislim, da smo res na pravi poti.
Pozitivna energija pa je bila prisotna tudi v majhni sobici na fakulteti za šport, kjer so opravili meritve vseh sedmih kandidatov. Jaz drugače prihajam z Univerze na Primorskem, z Inštituta za kineziološke raziskave in danes bom zmeril vam telesno sestavo. Izmerili so količino mišične mase, jakost bazalnega metabolizma in količino vode v telesu. Poleg tega pa so vsem izmerili obsege in ostale antropometrične meritve, ki bodo koristile za potrebe treninga in pomagale pri določanju napredka. Oba trenerja smo spoznali, prav tako mere večine udeležencev. Seveda pa je prav, da spoznamo tudi glavne akterje triatlon izziva. Začnimo pri dekletih in dajmo prednost najizkušenejši. Sabina je mamica dveh otrok, ki je zadnja leta veliko ur in kilometrov namenila teku. V kolesarjenju in plavanju pa je čista začetnica. Zase pravi, da si želi več. Drugo kandidatko ste že lahko zasledili na naši televiziji, predvsem tisti, ki ste spremljali podvige ultramaratonskega kolesarja Marka Baloha. Njegova žena Irma bo prav tako preizkušala svoje meje in se bo ob treh otrocih spopadla s še enim izzivom. Podobno kot s kolesarstvom je bilo s triatlonom. Spremlja ga, vendar se ga nikoli ni lotila resno. Triatlon sem vedno rada spremljala, nikoli pa nisem niti pomislila, da bi se sama ga lotila, ker se mi je zdelo to, ne vem, nekaj, kar ne more, kar nekdo začeti z nule, sploh pa recimo v mojih letih. Ne. Tako da, ko je pisal tam, ne, da je res tako, da se da, ne, se nekaj no, dajmo probati, ne, da vidimo. Naša tretja dama pa je Barbara, ki želi v novo desetletje vstopiti kot triatlonka. V družini se edina ukvarja športom, zato i naš izziv pomeni dodatno motivacijo za športno udejstvovanje. Nasmejano borovničanko nekoliko motijo kilogrami, s poslušnostjo pri Mateju in Leni pa bo zagotovo uresničila svoj cilj. Sedaj pa še moška zasedba, ki šteje štiri matadorje. Začnimo od shoda proti zahodu naše dežele. Najdaljšo pot do Ljubljane ima kmetovalec Miran, ki prihaja z Gorišnice sredi Ptujskega polja. Ukvarja se tudi z vinogradništvom. S triatlonom se je že srečal, a leto spoznavanje ima že precej dolgo brado. Oče treh hčera največ težav vidi v plavanju, a kot pravi sam, je z voljo možno doseči vse. Športom je vse življenje najbolj povezan Dušan, ki je bil perspektivni judoist, nato pa se je predal šahu in preko te plemenite igre postavil izjemno uspešno podjetje, ki trguje po celi Evropi ter po mogočni Rusiji. Pri 45 letih je imel 120 kg in bil strasten kadilec. Nato pa je naredil, kot sam pravi, inventuro in že čez 4 leta pretekal 80-kilometrski gorski ultramaraton. Tudi Dušana bodo naše kamere spremljale bolj podrobno, a večkrat nam bo pobegnil v Rusijo, kjer zaradi poslov preživi skoraj vsake pol meseca. V samem dolgem teku nekega izziva več nisem videl, tudi preprosto v mojih letih se ne lovi več časovnih rekordov. Torej prvi od naslednjih stvari, ki mi je prišla na pamet, je bil triatlon. In sem rekel, zakaj pa ne triatlon, tako da pravzaprav je bilo tako, odločitev za triatlon je padla z tem izzivom ali brez. V vsakem primeru sem se odločil, da mislim, da bom v naslednjem letu triatlonca, ne? Tako da tukaj je pa vse skupaj sopadalo. Tole pa je še zadnji Ljubljančan. Beno je študent in s 25 leti najmlajši triatlonec. Tudi on se je v preteklosti ukvarjal s prekomerno težo, v tem izzivu pa želi preizkusiti svoje meje. Veliko pomoč mu je punca, ki ga je odvadila kaditi in kot pravi, ga zna ona najbolj umiriti. Največji član izbrane zasedbe pa je nasmejani Primorec, ki je poleg izziva sebi postavil preizkušnjo tudi oba trenerja. In dvakrat mi ni bilo rabilo reči, da ja si upaš ali ne, grem. Napišemo in pošljemo, pa da vidimo, kaj bo. In rekel sem čist konkretno, rekel, no, ajde, da vidimo, kdo si upa več doma večja jaz. Ali jaz stalo tisti, ki si bojo ta izziv pripravljajo. In na koncu imajo te in so imeli večjo korajža, kot jaz. Simon, ki je za izgubo telesne teže poizkusil že marsikaj, pravi, da ni obupal in v triatlon izzivu vidi priložnost za bolj zdravo življenje. No, že tako je v samem prvem odgovorju od Mateja, je sam lepo napisal, če ga ne boš pretekel, boš ga prehodil. Tako da mi je dal jasno vedeti, da tukaj rezultat zna biti
če ne bo poškodb oziroma višje sile. Moje želje pa so, da zmanjšam mojo telesno težo, da se bolj fizično pripravim. Simona kamera prav ljubi, zato si nismo mogli kaj, da ne bi tudi njega izbrali in ga vzeli podrobno gled. To je naših 7 veličastnih, ki so se kljub veliki raznolikosti že po nekaj srečanjih izjemno povezali. Jaz mislim, da smo vsi, ko bi rekla, so tekmovalci zelo v redu ljudje, vsi so zelo pozitivni, ne vem, dobre volje, se mi zdi, da se kar nalezamo eno drugega, že po 2 srečanjih se mi zdi, da se razumemo, da bi bili že nekoliko časa skupaj.